Mož se je odselil nekaj ulic stran. Nekaj mesecev sva izmenično bivala z otrokoma v družinskem domu, dokler nista odšla na poletni tabor. Uredil si je novo bivališče in po vrnitvi otrok naj bi jo vsak od naju imel po 7 dni naenkrat. Izdelava tega načrta je bila najhujša izkušnja v mojem življenju. Sodelovala sva svetovalko, ki je strokovnjakinja za to bridko početje. Pomagala nama je tudi vaditi, kako otrokoma povedati za ločitev, saj nista imela pojma, kaj se dogaja. Nisem želela zamuditi polovice praznikov, polovice rojstnih dni, polovice počitnic, polovice koncev tedna, polovice večeri. Ničesar od tega si nisem želela. Počutila sem se, kot bi me držali pod vodo. Na večini naših srečanj sem jokala. Na preostalih sem besnela. Ali se kdaj zgodi, da ljudje ostanejo skupaj samo zato, ker je ta postopek tako težak? Sem nekega dne vprašala. Da, je rekla svetovalka. Se zgodi. Mislita, da obstaja možnost za to? Obe sva pogledali mojega moža. On pa je odvrnil pogled. Srce se lahko zlomi na veliko načinov. Nekaj časa je preteklo, preden so se v mojem pojavile razpoke. Včasih pa pride do izgube naenkrat, tako nenadno, da srce dobesedno neha delati. Začetni trenutki šoka so dovolj, da sprožijo verižno reakcijo, ki ima lahko dolgoročne posledice. Eva Longika Marušič je prebrala odlomek iz knjige Strto srce avtorice Florence Williams s podnaslovom Osebno in znanstveno popotovanje. Knjiga je knjižno recenzentko Urško Krišel Gruber zelo prevzela. Glavna junakinja knjige, kot smo slišali v odlomku, se je morala soočiti s težko preizkušnjo v svojem življenju. Ja, jaz bi res rada najprej povedala, da zelo rada izpostavljam slovenske avtorje pa slovenske knjige, ampak v tem primeru sem se odločila za Florence zaradi tega, ker je raziskovalna novinarka in je pač v enem takem težkem življenjskem obdobju naših let, 50 let stara novinarka, ki jo je čez noč njen mož zapustil. No in potem me je zanimalo, kako pač se ona tega loteva in loteva se na zelo znanstven in zelo oseben način hkrati. In je res ena taka berljiva knjiga za ženske okrog 50-ga leta, matere, žene, ki se ti lahko čez noč poruši svet, ampak ga lahko potem tudi, če si tako iznajdljiva, kot je tudi Helen, obrneš spet nazaj na pravo stran. Prvi stik bravke ali bravca s knjigo je prav njena naslovnica, ko knjigo vzame v roke in pogleda njeno zunanjo podobo. Urško je naslovnica knjige Strto srce posebej pritegnila. Zelo lepa naslovnica je te knjige, ki me je pritegnila, in sicer suhozid, kamenčki naloženi in sredi tega suhozida en kamen, razpolovljen, se pravi srce razpolovljeno. In mene, ker sem se pred letom in pol preselila na Kras, prav suhozid zelo privlači in se tudi učim graditi. Zdaj te ograje iz kamna, tako da je bil en tak prvi vzgib, da sem jaz to knjigo tudi odprla, prav ta naslovnica. In zdaj o avtorici Florence Williams, ki jo pri nas že poznamo po knjigi Narava zdravi in popravi. Redno piše za revijo Outside, za New York Times in National Geographic. Ja, Florence je ženska okrog 50 let stara, zdaj verjetno že kakšno leto več, zelo zaupljiva, zelo odkrita, je pa raziskovalna novinarka. Bila je poročena, imela 2 otroka, živela eno tako solidno zakonsko življenje in jo je pol ta pač življenjska sprememba, ko se mož odločil, da se bo ločil, seveda zelo iztirila. Ampak ona je na en način izkoristila to svojo službo raziskovalne novinarke, da se je kot raziskovalka lotila te svoje bolečine strtega srca in jo je res zanimala, obstaja kakšen protokol, tudi zdravniški, ker njo je fizično srce bolelo, a ne, da bi bilo lažje. In pol je ona obiskovala razne strokovnjake, psihologe, psihiatre, šamane in naletavala na različne zanimive ljudi in to opisvala. In ker je pač dobra novinarka, zna dobro pisati, zna na tak
kratek, jasen, razumljiv način opisati, in je to seveda pol eno tako veliko darilo za bralce in bralke. Torej, za tiste, ki se znajdejo tudi v takšni situaciji. Lahko poveste kaj več o tem, katere so bile pravzaprav vse te njene izkušnje oziroma koga vse je morala obiskati in da bi si pač to bolečino v srcu oziroma strto srce nekako pozdravila? Ja, ona je bila res zelo izvirna in zelo pogumna v teh svojih iskanjih, kako bi sama se pomagala. Najprej gre, z možem sta zelo rada veslala, skupaj in pol ona se prvič odloži, gre zdaj sama veslat na eno divjo reko za 7-8 tednov in to je bila ena taka močna izkušnja, kako bo ona sploh že sam kanu mogla sama nest, koliko hrane bo potrebovala za v divjini, kaj prej to vse njen mož urejal, da je videla, no, da tudi sama zmore. To je bila ena taka fina celitev za njeno samo podobo. Ampak seveda to ni bilo dovolj. No. Narava je siguran zdravi. No, zanimivo, lahko zdaj tole vmes povem, da je tudi avtorica knjige Narava zdravi in pozdravi, ko je pisala pred to knjigo Strto srce in tudi ta knjiga je prevedena v slovenščino. No, potem je prebrala, da tudi recimo droge lahko pomagajo, da ona pride do kakšnih, ne vem, skritih kotičkov oseb, kakšnih resnic, ki si jih noče priznati, in je eno poznavalko, ki se s tem ukvarja, pod nadzorom ona je mala gobice in pol to pač nam opisovala, kaj se ji je vse dogajalo. Pol je poskušala tudi s tem, da je menjavala partnerje, je rekla, zakaj pa ne, pač če že mož si to dovolil, si bom pa še jaz dovolila, ampak tudi to je na nek način ni pozdravila. Mogoče trenutno ja, pol je pa ugotovila, da vse to počne samo zato, na en način, da se je malo maščevala možu, ni pa s tem pozdravila svojega strtega srca. Poskušala je vse mogoče načine in ona na koncu ugotovi, da nobena posamezna in ni do konca pomagala, ampak vse to skupaj pa zelo. In kaj je bilo meni še posebej všeč? Novinarski poklic, ta ustvarjalnost, ki je dajala en občutek pač zdrave samopodobe, da je še vedno vredna, no to je veliko pomagalo. Pa še to sem pozabila, ona je, preden se je lotila tega eksperimenta, si je tudi dala preveriti kri, markerje v krvi, da bi ugotovila, ali se bo pač tudi kri spremenila potem, ko bo ona vse te svoje mogoče terapije strtega srca preverila na svoji koži. No, in markerji so se res izboljšali. Čas celi rane, radi rečemo, pa je bilo tako tudi v primeru junakinje v knjigi Strto srce. Tudi to je ugotovila, ja, kar ste rekla na konc čas, ampak vse to, kar je probala, je pač v tistem trenutku pomagal. Vse skupaj, ne ena posamezna stvar, narava na en način, pač gobice ali pa to ljubkovanje z drugimi moškimi, kajak, vse to skupaj, kaj je združila, je pomagal. Najbolj pa to je na koncu ugotovila, da je bila vse skozi ustvarjalna, da je bila raziskovalna novinarka. Pravzaprav je tudi na en način njen poklic pomagal, da si je pač v določenem času njeno srce opomoglo. Zdravilno pa je še nekaj. Predvsem pa še eno stvar sem pozabila, osuplost. To tudi Florence ponavlja, kaj nam lahko za cel srce, ne glede zdaj, kaj naše srce, zaradi česa nas naše srce zaboli. Da nas nekaj osupne, zdaj ali lahko v naravi, ali je to sončni zahod, nekaj, kar je še močnejši in pol ti pozabaš na to svojo bolečino ob tisti radosti ali ob glasbi, ki jo poslušaš ali ne vem, nekoga novega spoznavaš in te osupne s kakšnimi svojimi idejami. Prav ta, ja, osuplost je zdravilna. Do tega ona pride v tej knjigi. In kako slog pisanja v knjigi ocenjuje Urška Krišelj Grubar? Slog ni zahteven, je pa na enih točkah, kjer ona opisuje te znanstvene raziskave, pač mogoče malo bolj znanstven, ampak kot novinarka je ona točno vedela, kako je to treba predstaviti bralcem, tako da je zelo berljivo, zelo jasno in zelo je ona pač iskrena, je posodila konc konca v sebe, zato da bi lahko še kakšen bralec se podal na tako pot in videl, no, če pač si pomagaš sam,
pomagaj si sam, ja, in Bog ti bo pomagal na en način. Je pa po straneh, oziroma bom rekla, je kar zajetna knjiga, ne? Kar precej strani. Ja, ne? Strani je skoraj 350 strani, ja. Tako da to ni, ja, tanka knjiga, ni pa to kot priročnik. Se pa lahko tudi bere kot priročnik, pa tudi pač res dobro napisana avtobiografija avtorice, ki je tudi že pred leti obiskala Slovenijo na povabilo zakoncev Rugel. Ona dva sta pač tudi, ker knjiga je šla pri založbi Umko in je bila že gostja v Cankarjevem domu. Če imate radi knjige o osebni rasti, lahko dodate na bralni seznam tudi Strto srce Florence Williams.